Tak je, kak je. No to, živeli. Neki dan sem išel tu grad po svojem, pa sem se zišel z Vulcem Dobrom. Sem ga več ne videl jedno vreme, ali ljudi dragi, človek je v letu dan prepal kaj stari koloč, no? Pa sem mu ne imel to srce reči, pa sem mu rekel, da zgodi boljše kakoj mladenic. Kakoj mladenci, jaz sem tiho novorođenče, rekel Vujc, pak me pelete na 3 km nekom bu. Bili ste novorođenče, ha? Da, točno tako. Gledaj, nemam zube, kose imam malo, a danas jutrom je malo i u gače precurelo. Sam ne znal, kaj bi rekel, pak sem samo rekel, da se žurim i da nek pozdravi vojno. No, ljudi dragi, človek me tak hitil s takto, kad sem ne znal, ali bi se smijel, ali bi se plakal, jer točno takve simptome ima i ja. No, kaj reći? Tak je, kak je. Živeli.